Zato bomo v naslednjem obdobju še ukrepili. Pristopili bomo k pripravi projekta Grajska vzpenjača. V Velenju, v Šaleški dolini, se zavedamo pomena kulture. Skupaj ustvarjamo že vrsto let, tako ljubiteljsko, kot tudi visoko kulturo. Zato bomo v naslednjem obdobju še ukrepili delovanje naših javnih zavodov. Vse tiste tržne vsebine, ki jih lahko tržimo, pa bomo preselili na Visto in na druge prireditvene prostore. Seveda smo najbolj ponosni na naš otroški Piki festival, ki se zasluži še večje priložnosti za to, da bo še bolj obiskan, ne samo, da mi, Velenčanke in Velenčani, živimo z njim, ampak da prihajajo v Velenje zaradi Pikenega festivala otroci, starši in še malo starejši iz vseh krajev Slovenije, pa tudi iz tujine. Vzpostavili bomo center ljubiteljske kulture, ki bo združeval in omogočal nadgradnjo programov kulturnih društev. Ohranjali bomo prostore za izvajanje alternativne kulturne dejavnosti. Za mlade, še ne tako uveljavljene glasbene skupine, bomo zagotovili nadomestno hišo bendov. Pristopili bomo k pripravi projekta Grajska vzpenjača s ciljem, da tudi gibalno oviranim ljudem omogočimo dostop na Velenjski grad.